Pozdravljeni. Danes je na vrsti izjemno kontroverzna tema. Skušali bomo ugotoviti, kdo je najboljši vseh časov. Zastavljeno vprašanje je po svoje izjemno enostaven, namreč najboljši vseh časov je tisti, ki šele prihaja. Namreč ni ga rekorda, ki ne bo prej ali slej premagan in ni ga mejnika, ki ne bo prej ali slej prestavljen. A verjetno tak odgovor ne zadovolji večine izmed vas gledalcev in zagotovo ne zadovolji me. Okolikor se malce ozremo na okrog in pogledamo, kaj pravijo drugi, bomo videli, da izbor tistih najboljših se ponavadi omeji na tri imena. In tu je treba omeniti seveda Mihaela Schumacherja, Lewisa Hamiltona in seveda Artona Seno. Tem trem imenom bi lahko pridodali Juana Manuela Fangia in recimo še Alena Prosta. A mnogi teoretiki in pisci Formule 1 sedaj na tej točki začnejo z dolgo razlago statistike, kjer skušajo dokazati, da je nekdo boljši od vseh ostalih, ker v njegovih rezultatih je odstotek neke kategorije boljši za desetinko ali dve odstotka v primerjavi z ne vem več kaj. Formula 1 niso samo številke, so tudi bistveno kaj več. Danes si bomo skušali nekako pričarati, kdo je najboljši, na čisto drugačen, nov način in seveda s kriteriji, ki jih niste vajeni. Naprimer, znano nam je, da skozi različna obdobja je težko primerjati kariero enega in drugega. Lepo je nekomu doseči največ zmag v zgodovini Formule 1, še posebej, ker imamo v sedanjem času tudi največ dirk na samo sezono. In seveda, vsako dirko je potrebno najprej zmagati, ampak če jih imaš na sezono dobrih 20, lahko dosežeš v svoji karieri bistveno več zmag, kot če jih imaš na sezono 9. Mnogokrat se pri uporabi statistike to dobesedno spregleda. Poglejmo naš prvi kriterij, ki bo zanimiv verjetno za marsikoga izmed vas. V zgodovini Formule 1 se je samo v 4 sezonah zgodilo, da so za naslov svetovnega prvaka štele samo zmage. Torej, da je voznik praktično dosegel samo zmage ali odstope, in seveda, na koncu je bilo možno tudi, da je dosegel teoretično tisto idealno število točk. In poglejmo si skupaj te primere. Leta 1970 je svetovni prvak postal Jochen Rindt. Njegovi rezultati so bili ali odstop ali zmaga. In to mu je prineslo tako prednost, da je kljub tragični nesreči na dirki za veliko nagrado Italije, na koncu, že po svoji smrti, postal svetovni prvak Formule 1. Drugi primer je verjetno malce manj znan, namreč leta 1952 je prvič postal svetovni prvak Alberto Ciccio Ascari. Namreč na prvi dirki ni nastopil. Na dirki za 500 mil Indianapolisa ni imel sreče. Na to je zmagal vse preostale dirke. Podobno kot pred njim Jochen Rindt, le da tokrat je dosegel vse možne točke, kajti takrat so se rezultati tudi odbivali, torej niso šteli
vsi oni rezultati, ki jih je voznik dosegel med samo sezono. In smo že pri dveh. Govoril sem pa o štirih primerih. In tu se moramo vrniti v 60. leta, kjer je Jim Clark to dosegel dvakrat. 1963 in leta 1965. Mnogokrat se samo nasmehnim, ko slišim zgodbo o tem, kako je Lewis Hamilton preveč dominanten, kako ne pustim drugim niti do zmage. No, vsaj tako smo lahko slišali še nekaj sezon od tega. Namreč, kar je napravil Jim Clark v 60-ih letih, je bilo bistveno več od tistega, kar vidimo v sodobni dobi, tako pri Lewisu Hamiltonu, kot pri tovarniški ekipi Mercedes. V teh dveh sezonah je v bistvu zbral idealno število točk in v nekih primerih sploh ni nastopil na vseh dirkah. Na drugih dirkah je bil tako dominanten, da je ostale voznike dobesedno osramotil. Govorimo o 60-ih letih, ko so skupaj tekmovali Graham Hill, Jackie Stewart, John Surtees, Lorenzo Bandini, še bi lahko naštel. Tu bi se rad vrnil v leto 1963, kjer je Jim Clark z Lotusom 25 dosegel zmago, ki je še danes neverjetna. Veliki nagradi Belgije je drugo uvrščenega Brusa McLarena prehitel za skoraj 5 minut. Vsi ostali so pa zaostajali za več kot krog. In krog takrat v Spaju je bil dolg skoraj 15 kilometrov. Omenil sem, da Jim Clark v sezoni 1965 ni nastopil na vseh dirkah, namreč spustil je veliko nagrado Monaka. In to ne zaradi tega, ker mu ne bi bila všeč, ampak ker je odšel v Združene države Amerike in lagodno zmagal dirko za 500 milj Indianapolisa. To se je vrnil v Evropo in postal svetovni prvak Formule 1, ponavljam še enkrat, z izkupičkom, ki je štel vse možne teoretične točke. In to nam poveda tisto, kar smo gledali v preteklih sezonah, še zdaleč ni tako hudo. Še posebej ne, ker v svoji kratki karieri, namreč Jim Clark je eden izmed tistih velikanov motošporta, ki je umrl za volanom, je dosegel 8 Grand Slamov. Drugi na lestvici vseh časov je že prej omenjeni Lewis Hamilton. Ima jih 6. In mnogi bodo sedaj dejali, ja, lahko je bilo takrat, ni bilo postankov v boksih, ampak Lewis Hamilton ima za seboj bistveno več dirk in lahko bo mi uspelo prej, ampak mu ni. A to so samo podatki, ki vam jih nekako prikazujem za rahlo drugačnega zornega kota, kot smo jih vajeni. Zakaj bi bil lahko Jim Clark najboljši voznik vseh časov? Zato, ker so ga spoštovali šampioni preteklosti in tudi šampioni prihodnosti. V petorici, po mnenju mnogih najboljših, se je seveda zasluženo pojavil tudi Juan Manuel Fangio. Po mnenju samega Juan Manuela Fangia je bil brez dvoma Jim Clark najboljši in najbolj talentiran med vsemi. In seveda, našel se bo sedaj navdušenec, ki bo rekel, no, kaj je pa vedel Juan Manuel Fangio? V mojem nekaj že saj je bil petkratni svetovni prvak, rekorder dolga desetletja. A verjamem, to lahko mnoge izmed navdušencev ne prepriča. Kaj si pa mislimo o Ayrtonu Seni? Je on vedel kaj o Formuli 1? No ja, Ayrton Sena je imel tudi svoje idole, kar se tiče voznikov in po njegovem osebnem mnenju najboljši med najboljšimi je bil, ja,
Uganili ste, Jim Clark. Tega nikoli ni skril. Zanimiva zgodba, ki nam pokaže veličino tega šampiona, katerega danes navdušenci ne poznajo, ne cenijo preveč. Damon Hill je nekoč v intervjuju povedal, da v preteklosti kot otrok je imel možnost nekako srečati v živo mnoge šampione Formule 1, ampak med njegovimi spomini, med njegovimi dogodiščinami mu je najbolj pri srcu tista, ko na rojstnem dnevu se igra s Jimom Clarkom. In seveda od svetovnega prvaka, ki je sin dvakratnega svetovnega prvaka, ne bi pričakoval kaj takega in tudi to nam kaže, kako poštet je v določenih krogih ta že malce pozabljeni šampion. A seveda, v mnogih statistikah ni pri vrhu. Zakaj? Ker je svetovni prvak bil le dvakrat, ker je bila njegova kariera kratka in ker takrat v Formuli 1 na sezono je bilo izjemno malo dirk. In če se računa statistiko, če se vse predela na odstotke ter desetinke točk odstotka, pridemo do zaključkov, da taki ljudje, ki so imeli določene rekorde, ki stojijo še danes, ki so dosegli mejnike, ki so danes nepredstavljivi, ne pridejo na vrh lestvice. Sedaj bi vas rad spomnil na nekaj. Na začetku sem povedal, da se bomo ukvarjali z preteklo zgodovino Formule 1 in videli ste jo že mnogokrat, enciklopedijo, ki zajema to obdobje. In seveda, knjiga je izjemno, izjemno debela. Namreč v njej je zbrano vse tisto, kar se je pomembnega zgodilo v prvih 70-ih letih svetovnega prvenstva Formule 1. Zdaj si bomo pogledali nekaj zanimivega. Namreč, v moji roki, kjer sem odprl, je zadnji del knjige, kjer je zbrana vsa statistika 70-ih let. V tistem prejšnjem delu, ki ga vidite tu, so pa zbrane zgodbe. In verjetno, če hočemo ugotoviti, kdo je najboljši izmed najboljših, se sedaj lahko vprašamo, ali je potrebno poznati samo statistiko, ali so pomembne tudi zgodbe. Mnogokrat se zgodi, da tu na kanalu razpravljamo o tem, kateri bolid je najlepši. Seveda, sedaj bomo verjetno tudi razpravljali, kdo je res najboljši. In mnogokrat boste videli, da vas bom vprašal, zakaj. A ta zakaj ne pomeni, da hočem vaše prepričanje, vašo teorijo raztrgati. Zanima me zgodba v ozadju. Če nekdo trdi, da je prvi boljši od drugega zato, ker ima več zmag, no ja, razumeli ste, to mene osebno ne prepriča. Ampak tudi, če se pojavi nekdo, ki v statistikah ne kotira visoko in če ima navdušenec za svojo odločitvijo neko fantastično zgodbo, ki je nisem slišal še do tedaj, me prepriča. In to je važno. Namreč, sam menim, da navdušenec ne sme zaupati onemu, ki glavno svoje težišče postavlja na statistiko, na številke, na tisto, kar v bistvu niso zgodbe. Kajti Formula 1, verjeli ali ne, so zgodbe, so legende, so miti in ni toliko številk. A za zaključek vam moram priznati še nekaj. Namreč, mnogi izmed vas bi si lahko sedaj mislili, da meni osebno v celotni zgodovini Formule 1 je najljubši Jim Clark. Kdor sledi mojim zgodbam na kanalu, ve, da moj priljubljeni voznik Formule 1 je res nekdo, ki je vozil za Lotus, ampak še zdaleč ni Clark. Preden se poslovimo tokrat še nekaj drugega. Namreč danes smo govorili o najboljših vseh časov.
In verjetno se je kdo izmed vas začel spraševati, no ja, kdo pa naj bi bil najslabši? Tudi tu lahko srečamo razne lestvice in razne teorije. Danes, da ne bomo predolgi, bom povedal samo eno ime. Filip Adams. Kdor pozna zgodbo, se bo lahko strinjal ali pa ne. Druge pa vabim, da se jo malce pogledajo. Hvala za vašo pozornost ter seveda nasvidenje.